Ok, gremo malo YouTube pogledati v komentarjih, kaj so napisali. Tile naši. Grej Minecraft Bedwars. Ja, to sem pa jaz napisal, ne? Prej že prej. Ok. In danes bomo igrali Bedwars. Če so mi tako rekli. In dobrodošli v tem videu. In čakaj samo malo. Motion blur sklopim. To tudi. Čakajte. No, v glavnem. Danes bomo igrali Bedwars, ne? Če je eden, tak napisal komentar, ne? In gremo kar eno igro solo. Ja, pa prosim, če se subscribate. Pa hvala, ker ste se subscribili. Men. Tam ima ful dobre cosmetics. Ok. Teda počakajmo na igro. Dejansko boste videli, kako sem slab v Bedwarsi. Tukaj. Sem tako. Ja. Zdaj jaz bom porabljal ok. Se lahko avtomatsko grem, kaj, a jaz sem idiot. No, tako jaz kliknem. Če slišite. Ja. Pa še lajkajte ta video. Ok. Kjeri, leave away. Ja. Drugače pa imam tale texture pack od Euros. Link bo v opisu za naložiti, če želite. Ja. In idemo kar v video iti. Idemo recimo zaščititi bed. Upam, da ne boste v komentarjih sezili. Shit. Kaj mi glitcha? Ne bi mi mogli biti... shit. Okej. Ne. Zakaj sem mogel to igrati? To stranje. Okej. Yes. Ej, moram... Yes. Okej. Sprav, mi bomo kupili to in gepa. Da se nafilam. Pa dajmo še pickaxe. Ja, zdaj zaradi leganja, ne. Ja, okej. Okej.
Gor. Oh shit. Beži. Koliko sem slab. Ne. Ne. Ja, prostite. Ja, če sem to hotel, moram, ne, posnet. Pa dajte še vi komentarje napisati, kaj si želite igrati. Karkoli tam neplačive igrce, ker... No... Ja. Dajmo počakati na igro. Oj. Ok, tu je mapa... Nemam pojma. Tukaj je počasen generator. Stiresen. Ok, imam se modi. Dajmo tak. Tak. Kje zdaj baza? Tukaj. Oh, ne. Ja, gledal sem, ne. Ne grem. Kak je noob. Ja, zdaj... Ja, itak nisem več imel v bloku, zato sem pa avoid. Ok, gremo še v bloku. Ok. Dej! Skoraj padel! Ne! Yes, ok. Dajmo. Dajmo si iron kupati. Armor, mislim. Ok. Gor. Nemam pojma, kje iti. Dej! Ojoj. Oh, shit. Ja, zdaj bo psych naredil. A ne? Yes. Ti kar ajde. Ok. Kak naj destroyim pred zdaj? V tem je problem, imam. Ne. Hitro. Preživuje! Ne! Ok. Še eno. Ja. Nisem dober. Ne. Ok. Pepe je tukaj. Pepe. Pepe. Ok. Še eno pa bomo zaključili za ta video. Recimo, ajde. Dajmo. O, stek.
Ja, 17 level sem komito da. Ne se čudat. Ma da imam buildet. Biga me. O ne. Ok, hitro buildet. Gremo. To ne pa čak. No. Ne upa si. Ali me čaka, čaka. Skaj ne gre? Kaj buše? Ok, ne bom pretiraval preveč. Ok, kdo prvi? Ja, no. Nice, nice, nice. Mogoče autokliker porobil. Dej, kar preda, ok. Zdaj ono zgor. 100%. Jo, kuk mu laga. Ma neč siguren. Ok, ne bom. Imam načrt, ne skrbite. Imam načrt. Morda je noob. Ne vem točen. Ok. Jo, ti bo umrl od te višine. Ne! Ne! Ok, ne! Kaj? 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 Epic gift! Ok. Če dobim legendary, jaz znorim. Če skaj mi niso ničli beda. Skaj? Kaj? Tu... Kaj? Ja, nemam problem. Come here. Come here. Ajde. Yes. Okay. Kaj me tip napada? Kaj sem najbližji? Nijem, ali kaj? Idemo slediti. Tem mostovom. Ha? Idem? Ok. Gor. Ne. Gor, meni se ne da tega delati. God bridge. Ne! Ok, ja. Očitno ga je treba premagati, ne? Ne da. Geple. Gremo napad. Nobenega. Se mi zdi...
Eram kar FK-ja. Tipo lega, kunart. Dej, kaj? Ok. Sem imam priložnost za breakat. Nice. Oh. Ok, Raj sem kupil Iron Sword. Men bo itak oni bed destroyal. Kupim Fireball. Ja, to je Fireball. Dajmo še enega. Ne, sem se zmotil. Kaj? A vi vidite tu. Glitch. Sharpness. Sem si pozabil kupiti. Grem zdaj na to bazo. Vidite to zgori. Tu se čudem, kaj je. Aja, glitch spet. Dajmo si kupiti Sharpness. Tu. Tu pa tu, ajde. Zdaj sem zelo dober. Ok. Tova se borita, jaz imam pa čas. Kje so pinki? Ok. Dajmo. Briga me, kaj je. Sem da je. Dej. Yes. Ok. Hvala, ker ste uživali. Stisnite like in subscribe. In ja, tisti, ki želi videti, kak sem slab, naj pokažem. Samo da grem. Dajmo Classic, ajde. Ok. Flower. Ok, mislim, da nisem prepričan. Oh my god. Ne, prosim, ne.
Ja, vidite, ja, Minecraft, sem vedel. No, Jure Koševca, upam, da si zadovoljen, da sem igral Minecraft in ja. Če pridem do 20 lajkov, naredim še en video. Tak. Bedwars, če vam je všeč. In ja, čau.